Župani so se v politično negotovih časih in med krizo izkazali kot faktor stabilnosti, za kar se jim zahvaljujem, je dejal Pahor. Zanimalo ga je, s kakšnimi težavami se pri uresničevanju občinskih načrtov najpogosteje srečujejo. Ocvirk je izpostavil pomankanje koordinacije med različnimi ministrstvi ter občino, saj napake te neusklajenosti plačujejo občine. Svež je primer zaključenega projekta optike za 6 občin, ko je država sredi postopka izbire izvajalca spremenila kriterije in bi bila potrebna objava v Evropskem uradnem listu. Tega nismo povzročili občine in smo v skladu z nekako stališči zaključili postopek izbora po tistem postopku, ki je bil začet. Ta napaka je ovrednotena na 25% finančne korekcije dobrih 31 milijonov evrov vrednega projekta. Sevniška občina bi morala državi vrniti dober 1 100 000 evrov. Mislimo, da je to nesorazmerno visoko, kajti občine smo fizično, finančno in dokumentacijsko celoten projekt izvedle 100% in danes je projekt zaključen in na njega se priključujejo uporabniki tako, kot je bilo predvideno. Ta napaka ni nikomur naredila škode, je pa povečala število gospodinstev s priključki na nekomercialno optično omrežje. S tem se povečuje možnost za ohranjanje demografske vzdržnosti, se bodo mladi z znanjem in podjetniškimi idejami lahko ostajali na podeželju, sta se strinjala župan in predsednik države.